Hiçi zraven hiç. Hiçak zraven cesta. Rasejo nevesta. Zamože, zamože. Rasplesa že dolga leta. Rasle so že dolge dni, rasle za može, rasle za može. V steklu zraven cest, v mestu zraven reke, rasejo obleka za žene, za žene. Rasle so že dolga leta, rasle so že dolge dni, rasle za žene, rasle za žene. Lari, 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 ja. Rasle za žene, rasle za žene. Sredi trdnih sten, skriti pred pogledi, gledajo sosedi na ekran, na ekran. Gledajo že dolga leta, gledajo že dolge dni. Spremljajo program, spremljate program, ham, ham. Pauza. Veselo vam dolge brade, brki segajo do tal. Rasemo do tal, rasemo. Hvala. Če opazite, če volite? Ne. Nisi? Ne. E to so marjetice, če volite, nisi mogo paziti, ker če volite se spode. Jaz vas vabim, da se kulturno